Začetki so vedno tisti, ki se najbolj globoko vtisnejo v spomin, tako da ja, se jih spominjam kot nek fant, začel v bistvu z 12 leti, sploh dvakrat, potem kasneje s 15 tekmovati in ko sem spoznal vso to sceno, sem bil bolj v zadju, sem pač vse skupaj bolj opazoval. Ampak po vseh teh letih je za mano veliko lepih izkušenj, veliko lepih dosežkov, tako da je vse skupaj ena lepa zgodba. V bistvu itak se začne z neko vzgojo doma. Mi smo pač živeli tudi v bistvu hiši skupaj s starimi starši. Nekaj najbolj tiste vzgojne sem vedno pač mogel od mame poslušati, ker so bile zelo tako še ta stara šola, ne, potem so seveda starši. Kasneje pa sem bil zelo dolg nekako najstnik, no, tam do 30-ih. Šele zdaj, ko vstopam v to družinsko življenje, ko imam sam pač te izkušnje, se res pač malo spremenilo, no, vse skupaj. Hvala Bogu sem tako imel toliko časa, da imam izkušnje, kako je bilo pač včasih, v teh najstniških letih, pa kako je to zdaj, ko v bistvu imam neko odgovornost, ki v bistvu ni samo deskanje v mojem življenju, ampak ki so pač tudi ostali lepi trenutki. Tako da v bistvu mi je zdaj lažje, no, nekako ugotavljam. Ja, od začetka je bilo v bistvu to zelo tako omejeno. Res toliko je bilo financ, toliko sem pač lahko tudi tekmoval v tujini. Če ne, sem bil pač več ali manj doma, odvisen od snega, ki je zapadel v Sloveniji. Vemo pa pač, da so zime skoraj slabše. Tako da sem imel tam, mislim, da je leta 2010 sem šel prvič na olimpijado. Bil sem v bistvu starič, mislim, da 25 let. In ko sem prišel dam, nisem imel tudi centa več. In takrat sem v bistvu že hotel nehati, potem pa nekako se nesrečo najdel v bistvu to največje sodelovanje, ki je tudi najdel že poteka za Zavarovalnico Triglav. Oni v bistvu že takrat stojijo za mano in če ne bilo tega, v bistvu bi nehal vse skupaj. Zdaj pa itak so pa apetiti skozi večji, financ ni nikoli dovolj. Ta mozaik, ki sem rekel, je toliko velik, da več ljudi sodeluje, boljši si. In ja, pač v športu brez sponzorjev je pač nemogoče to početi, ker stroški so pač vsako leto višji. Ampak zaenkrat nam nekako uspeva, zaenkrat sem še vedno na tisti poti k naslednjemu cilju, ki me še vedno žul. In nekako po 3 olimpijskih medaljah mi ni uspelo še zmagati. In to je še tist, ki me žene, to je pač moj naslednji izziv. Ja, v bistvu je ta mentalni del je veliko lažji. Vsej se lihtko dokazuješ vsak let, lihtko se potrjuješ. Tle ni zajamčeno nič, ampak še vedno pa čutiš, da za tabo stoji nekdo, ki te pač tudi podpira v trenutkih, ker ne vem, kaj sem bil jaz poškodovan, pa ker mogoče dosežki niso najboljši. Takrat je zelo na meji, ali boš pač odnehal in vse svoje tiste cilje, sanje nekako pustil odzadej, ali boš pač nadaljeval. Tako da, seveda, ta pravi športnik se mora na vseh področjih boriti. V bistvu 2009 je bila tista, bi bil šok, ker ti do takrat, ne vem, kakšen zvin gležna, kakšna boleča mišica, tudi kakšna zlomljena kost, to so bile pač malenkosti. To je, ne vem, moja mama je fizioterapevtka, ona je vsakeč rekla, to može ušti malo, to se ne boj. Ampak poj, ko sem pa šel 2009 na magnetno resonanco hrbta, takrat je pa majhen utihalna. No. Takrat je pa tudi vseeno bilo toliko hudo, da nisem spet vedel točen, kaj bo, kako bo, ampak tako, kot sem že omenil, 2010 je bila pa olimpijada in jaz sem pač hotel tam nastopiti na vsak način. Ne. Tako da sem res pač z velikimi v bistvu mukami prišel tja, bil na koncu 6., takrat tudi najboljši Slovenc, ampak tako, kot sem povedal, ampak brez centa na koncu, ker sem vložil res vse, kar sem imel. Nekak tist moj balzam ali pa tist, ki me največ, ki treši pač ta, bom rekel, narava. Ne. Kaj ti tam nekako najdem nov dih, pač je nov dan, nov začetek, če je sončen še toliko boljš, tako da to je tist, ki mene nekako na koncu vedno rešilo. Ja, v bistvu, ko je bilo pa za mano že res tisto uspešno obdobje, to pomeni po olimpijskih medaljah, po nekaj 3 kristalnih globustih, ki je šlo vse nadol, nekako poj z novo poškodbo,
takrat pa v bistvu brez nekak še zmeraj držine, težko pač greš skozi to, brez vseh v bistvu tudi so mi zelo bili naklonjeni, vsi pač doktori. In tako, kot sem tudi omenil, pač sponzori so še vedno ostali nekak ob meni, tako da je bilo to res težko obdobje. Ne pomeni, da takih obdobij ne bo več, ampak v tem trenutku je zelo pozitivno, tako kot smo na začetku omenjali, prav, ker sem pač po zmagi v svetovnem pokalu in jaz mislim, da sem pač večno optimist. Učim se itak samo z napak, pa iz neuspehov, pač mi je težko, ampak sem navajen zgubljati. V bistvu je procent neuspeha večji, no, kot uspeha. Tako da, ampak očitno rabim zelo malo, zato da se spet zaženem. Ne? Zdaj, če pač pogledam, ne vem, moj zadnji teden, v ponedeljek sem bil neuspešen, v torek sem bil neuspešen, v petek sem zmagal. In tako nekako poteka moje življenje. Ja. Jaz mislim, da se mora zadeve sestaviti, da moraš imeti malo sreče v življenju. In šport to definitivno je tako. Ja, zato ker v bistvu nam se zdi škoda, ne vem, da ne vem, ena taka osnovna vzgoja doma je bila, pač, da dokler se vsega kruha ne poje, se ne kup novega. Ne? In zdaj vrčevanje na splošno je tako, da pač gledaš malo nase, na okolje, na vse skupaj, pač zakaj bi nekaj uničeval, zakaj bi nekaj, ne vem, potrošil, če pač tega ne potrebuješ. Seveda pa zdaj, ko sem sploh v taki situaciji, ko ima svojo družino, pa tudi gledaš v prihodnost, kako boš takrat nekak živel, kakšni so sploh tvoji cilji, ne vem, kaj sploh hočeš doseči. In je ta varčnost, če gledamo tudi finančna ali pa varnost, v mojem življenju tudi zelo pomembna in jaz ne gledam na to kot v bistvu ta razlika med gorenc ni škrt, ne, on vedno da za pijačo, ampak samo če je zadovoljen. Zadovoljen pa takrat, ko si, ne vem, v mojem primeru uspešen, ne. Ja, v bistvu izkušnje kažejo, da pač negotovost itak vedno obstaja. Tako da tistih, preko strahov, kaj bo jutri, nimam več, ampak zavedam se pa, da za začetek pač mi zdaj nekako si bolj podajamo to, da si ustvarjamo nek svoj dom in kasneje pač tudi želim, da lahko tudi svojim otrokom pač omogočaš, da bojo nekako dosegali še tiste sanje, ki jih mogoče jaz nisem čisto v svojem življenju, ampak brez pa kakšnega pritiska, ker toliko, ki pač sem jaz nase dal v športu nekega pritiska pa želje po uspehu, tega si svojim otrokom ne želim. Jo, seveda da me je, no, vsak cent sem vedno pogledal, kako ga pač unovčiti in tako, ko sem pač vse znamo pač vsi za svoj denar dobiti pač največ. Navdih črpam iz narave. Prihranki so lepa prihodnost. Življenje je lepo.